Jedna od životnih činjenica na koju često zaboravimo je ta da ako nešto radimo s ljubavlju i strašću, uspjeh neće izostati. O tome govori i reportaža Marija Beganovića iz Gorskog Kotara. Marko Smole pretvorio je hobi u strast. U sve to uključio obitelj i u malom gorskokotarskom mjestu Plešcima ostvario san. Obiteljsku kuću, Palčavu šišu, pretvorio je u kulturnu atrakciju toga kraja. Iako po zvanju magistar elektrotehnike, od malena je razvijao ljubav prema etnologiji. Uređenjem Palčave šiše vratio je dug obitelji svoje majke, spajajući osobnu povijest s poviješću hrvatsko-slovenskih dobrosusjedskih odnosa. No, prvi lasnik hiše je bil Ivan Čop. Ivan Čop je prišel iz Malega Luga že dolgo časa nazaj. Mi imamo od Čopov v Plešcih dokumente že iz konca 18. stoletja. In te Čopi, ta Ivan Čop je šel potem na gradno, je se pravi dobavljal robo kot trgovec za južno železnice, je šel na avstrijski del, takrat Avstro-Ogrske monarhije in se je potem vrnil 1855. leta v Plešce. Zaradi tega, ker je bila v tistem delu, kjer se je gradila železnica, velika epidemija kolere. In tudi ta hiša tukaj v bistvu je bila narejena tako velika in tako maščanska, zaradi tega, ker so se dejansko družina se je bala kolere in se je zgradila te velike prostore v drugem nadstropju samo zase. Spodnji deli so bili predvideni oziroma so bili namenjeni trgovini in gostilni, ker so hodili ljudje, ker so vsakodnevno ven in noter, ker so spale dekle, bili so tudi hlapci, so bili tudi pri hiši in vsi ostali. Potem, ko pa v zgornji del dve etaže sta bile namenjene pa samo družini. Se pravi, ta hiša je živela, tukaj družina je živela dejansko tri generacije. Se pravi, Ivan Čop, potem njegov sin Ante Čop je bil lastnik te hiše, njegov sin Zvonimir Čop je potem nasledil to posestvo in moja mama je bila v bistvu zadnja, ki je bila rojena v tej hiši. Ker pač Zvonimir Čop, ki je bil poročen za Berto Knaus iz Srednje vasi v Dragarski dolini na slovenski strani, sta imela dve hčerki, mama je bila zadnja rojena v hiši. Naša družina se pravi prinesla to družinsko ime Palčavi iz Malega Luga in zaradi tega, ker so si svojo hišo zgradili tukaj v Plešcih, je dobila ta hiša hišno ime Palčava šiša, tako kot so kakšne druge, ne vem, so Špelna hiša, ker je od Špele, je Tomažova šiša v Plešcih, ker je bila od Tomažovih. Še živela stara mama do pred 10 let. No in potem smo mi začeli že relativno kmalu razmišljati okoli tega, kaj ćemo narediti to hišo. Se pravi, hiša je velika, hiša je težko vzdrževati in treba je bilo najti neke nove vsebine. Vedelo se je, da pač trgovine in gostilne nikoli več ne bo. Tako da smo začeli predvsem na mojo inicijativo, že ko sem bil jaz v srednji šoli, sem začel zbirati stvari oziroma pregledovati to hišo po dolgem počes, skedenj in vse ostale smetišče, na katere so ljudje metali stare stvari okoli Plešcev. In zelo malo v bistvu je prišlo do tega, da sem začel te stvari dajati oziroma skupaj oziroma graditi neko zbirko predmetov, ki so govorili ne samo o tem, kaj je bilo v naši hiši, ampak dejansko kaj je bilo v celi, kaj se je dogajalo v vasi. 24. leta so nas obiskali kustosi iz Etnografskega muzeja v Zagrebu. Tako da takrat se je v bistvu začela zgodba resno razvijati. Mi smo že leta prej dali predlog, da se hiša vpiše v Registar kulturne dediščine Republike Hrvaške. Tako da je bila v bistvu 2005. potem hiša tudi vpisana. In 2006. leta je bila hiša že toliko urejena, se pravi, da smo rekonstruirali vse te prostore in danes vidimo, da je bila lahko tudi odprta za javnost. Jaz sem sicer elektrotehnik po poklicu,
Ampak cel čas je bila kulturna dediščina oziroma tisto, kar se tiče predvsem predmetne, se pravi arhitektura, starine, take in drugačne, je bil nek moj hobi. Se pravi, jaz sem te zadeve študiral že od, tako kot sem rekel, od srednje šole naprej. Hodil sem po svetu veliko, hodili smo po teh raznih zbirkah in sem vesel, da je v bistvu tudi stroka zelo kmalo ugotovila, da dejansko mi lahko največ pomagajo s tem, da priznajo v bistvu to moje delo. Tisto, kar je zanimivo z tega prostora, je tudi knjižnica, ki je tukaj za menoj. Se pravi, knjižnica je že v 19. stoletju obsegala več kot 1000 knjig, razno raznih. Bilo je veliko nemških knjig, bile so hrvaške knjige, bile so slovenske knjige. Te knjige so se potem v bistvu vse generacije dopolnjevale, zato ker vsi moji predniki so zelo radi brali. Ta knjižnica je zanimiva za cel Gorski Kotar tudi po način drugem, namreč to je v bistvu ena od knjižnic, največjih knjižnic v Gorskem Kotarju, privatnih. Bila je že nekoč zelo velika knjižnica za tiste svoje časa, v 19. v začetku 20. stoletja, zdaj pa dejansko največja ohranjena stara knjižnica v celem Gorskem Kotarju, ki ima približno 3000 naslovov do druge svetovne vojne. Nekoč, ko ni bilo televizije, ko ni bilo radija, so se enostavno družina in otroci so se usedli skupaj, eden je bral knjigo in potem so se seveda vse večere in noči pogovarjali okoli tistega, kar so prebrali v teh knjigah. Zdaj, ki vidiš, tukaj je bila naša soba. Tukaj je bila naša najlepša soba, vse ti to veš. Vse sta vedve znejo tudi veliko časa tlele preživele in sta živele in smo vsi skabli tlele. Ne vem zakaj, ta soba je verjetno zato, ker ima toliko okn, zaradi tega, ker je na tele strani in je bila nekako najbolj prijetna. Tle sva, ki je oče umrl, sva potem midve z Bosiljko tlele z mojo sestro, sva tlele spale. In tlele v bistvu sva živele, tudi sva, potem se spomnim, ko smo imeli, ker je bila od spodju gostilna pa to, sva tudi si prinesle pa sva pisale naloge in tlele v glavnem bilo. Potem se je še mama preselila k nam, zaradi tega, ker je bilo dolg čas, ko ni bilo očeta in potem smo vse tri bile tle. Se spomniš, ko ste bili vi mehni, ti pa Aljaž pa Neja? Vsi smo tlele Ika spala, ne da? Je bilo luštno, ne da? Pa smo se zvečer pogovarjali, pa smo molili, pa smo se hecali, pa smo pela, se spomniš, kako smo peli. Pa knjige brali. Pa knjige brali. Marko nam je vedno usiljeval neke antične pripovedke. Ampak ostane človeku pa le, ne? Tukaj smo v trgovini Palčeve Šiše, zdaj pri Palčevih je bila že od začetka trgovina in gostilna, tako da v pritličju nasproti cerkve je bil takoj vhod v trgovino. Trgovina je bila glavna dejavnost Palčevih več kot 100 let. Tako da zdaj smo v trgovini, ki je nekako najstarejša tukaj daleč naokoli, zato ker večina teh trgovin je bilo prenovljenih v koncem 19. stoletja, po začetku 20. stoletja. Pri nas je šlo najboljše v sredini 19. stoletja in zato je tudi ta originalna oprema ostala cel čas. Mami! Kaj pa je? Napreš nekaj pa gledati. O, kje si te stare knjige najdil? Jezus Marija! Teh je polno. Tu je še od Grostata. Pa zašla te, katere bi bili te? Veš, da vem, vse te ledi sem pa znala. To so same prezimena, ko so bile lijete. Žurga, Žagar, to je nekdo drugi, Pavlič. To je mora tudi z une strani. Turk, Trope. Vidiš, koliko so se ledi ocelile in koliko teh familj ni več. Pri nas je ta trgovina še direktno pred vhodom v cerkev. Ljudje so v nedeljo še k maši, prav 90% ljudi je živel v naseljih nad dolino. V nedeljo so se zbrali pri maši in potem so iz maše šli
kupovati v trgovino in to je bil za pleške trgovce tagraven trgovski dan. Po drugi strani so pa v bistvu te isti ljudje šli potem tudi v gostilno in plešče so bile znane tudi po tem, da so bili nedeljski plesi in se je vedel, tudi te starejši ljudje se spomnijo po plescih, da so na eni strani, na enih vratih je stal star ata, ki je bil trgovec, na drugih vratih je stala stara mama in so jih vabili en v trgovino, en pa v gostilno plesati. Danes nas je obiskala skupina turističnih vodnikov v okviru študijskega krožka iz Loške doline. Jaz sem vesel, da v bistvu so s tem potrdili tisto, s čemer se trudimo že zelo dolgo časa. Namreč želimo povezati ta čobranski in turizem z notranjskim turizmom. Prišli so pogledati predvsem zato, ker si želijo najti destinacije, ki bi povezovale, ki bi bile povezane z njihovo Loško dolino in tudi zgodbami, ki so se dogajali v Loški dolini. Zanimivo je bilo danes posebej tudi to, ker so bili tukaj harmonikari, ki so igrali našo domačo glasbo. Z njimi je bil Matija Tur, ki je sploh en poseben avtor te naše domače glasbe, zaradi tega, ker prepeva tudi v domačem narečju in prepeva o teh stvarih, ki se dogajajo v dolini, se pravi opeva dogodke in probleme, ki jih živimo tukaj vsak dan. Vesel sem, da smo v zadnjih letih uspeli doseči, da je bilo da je to narečje registrirano kot nematerialno kulturno dobro, če rečem po hrvaškem, tako na eni kot na drugi strani. Na hrvaški strani je upisano v register kot čabarski govori, na slovenski strani pa kot govori ob reki ob Čabranki in Zgornji Kolpi. In seveda povsod je poudarjeno tisto, kar je pomembno, da so to govori, ki se govorijo na eni in drugi strani državne meje, ki povezujejo ljudi, in v katerih še vedno večina prebivalstva vsakodnevno komunicira in seveda jih tudi z veseljem predstavijo vsakemu, ki jih želi slišati in ki obišče ta naš kraj. Eno od prvotnih nalog Slovenskega kulturnega društva je očuvanje in naše domače besede. Zato naprej ne bom več govoril književno slovensko, ampak na domačem, našem jeziku. Ona od prvih ciljev, kjer ćemo imeti, je da obdržimo našo domačo kulturo, naš domači jezik, kjer je sigurno v latinkatičke lepe naše slovenskega porijekla. Dio smo slovenske kulture. Živimo, lejte pa gledajte, late hribe, pred čez je Slovenija. Zato ne je čudno, da smo i kulturno povezani z Slovenijo. Mi se trudimo v bistvu, da bi s tem pokazali, jaz mislim, da smo že pokazali strokovni javnosti, da nima smisla razmišljati oziroma raziskovati čabarski kraj ali pa tudi osilniški kraj, se pravi eno ali pa drugo stran meje, brez v bistvu tega, da bi razmišljal in raziskoval tudi drugo stran. Tukaj je enostavno v dolini, ki je bila 700 in tisoč let in več kot tisoč let povezana, pač ti moraš vedno v bistvu gledati kot en živ organizem, kot ljudje, ki so bili z ene iz druge strani, nekateri so Slovenci, nekateri so Hrvati, ampak vsi skupaj so ustvarjali to skupno kulturno dediščino, ki je pa na srečo še vedno ostala oziroma še vedno živi med tistimi žal sicer redkimi ljudmi, ki v tem področju ostajajo.